Dobro dan, spoštovani župan, spoštovane svetnice, svetniki, spoštovani gospod minister, ki je prišel z novo vlado, spoštovani gospod minister, ki je odšel z vlado, spoštovani vsi prisotni. Zdaj, če se vrnem nazaj za zadnjih 14 dni, se je marsikaj zgodilo v tem našem Posavju. Od ne vem kakšnih napadov, da se je politikansko ustvarjalo neko razmerje v nekih nadzornih funkcijah, ki so bile zaupane s strani države. In nadzorniki, ki se zavedamo, kaj to pomeni, moramo delovati strokovno, vestno in pošteno. V medijih je izbruhnila vest, da je nadzorni svet Gen energije zamenjal direktorja Mušaka zaradi nesposobnosti. Nikoli se to ni zgodilo in nikoli se o tem ni govorilo na takšen način. Kaplja čez rok njegovega obnašanja je pa bilo to, da je ni obveščal in obvestil o tako pomembnem dokumentu, ki je prišel iz Francije in smo morali v bistvu preko mailing liste zvedeti za ta dokument, za ta dopis, što bi je zdaj še nismo videli. Namreč, po informacijah, ki smo jih potem dobili gospoda Mušaka, je bilo, je Gen energija naročila študijo, seizmično študijo, v Francijo, oziroma zbrane partnerje v Franciji. V letu 2012, mislim, da z koncem januarja, je ta tako pomembni francoski inštitut, ki med drugim, ne se samo obozanima, ker tega ljudi pa nisem vedel, zaposluje približno 1700 ljudi, korigira približno 56 nuklearno v Franciji in pod njeno jurisdikcijo je tudi nuklearna mornarica francoska. Pomenijo vsakih avarije ta inštitut pristojen, da ustrezno ukrepa in koordinira. Torej, gre za zelo, zelo pomemben inštitut. Potem, ko smo gospodu Mušaku pokazali ta dopis, ki je prišel preko mailing liste, ki ga je en izmed članov nadzornega sveta, da je nadzorni svet, da je gospod Mušak dejal, da je to ta prav dopis, da ga imajo v hiši, in na vprašanje, ali je ustrezno ukrepo, ali je vse inštitucije tako kot mora, je zdrbil, da da. Marca meseca je, ne, to je do 18. februarja, marca meseca, je član nadzornega sveta preveril, ali je to res in ali so res dobili te dokumente določeni pristojni in je dobil odgovor, da ne. Pisni, ne. Ne bom pojasneval stvari, kako je tekla komunikacija naprej. Ta kapla čez rok je pomembna, da nadzorni svet Gen energije ni bil seznanjen za tako pomembnim dokumentom, kot je ta dopis, ki je prišel iz Francije. Še enkrat, jaz v bistvu vse dva nadzornika živela v Posavju, ali pa jaz pa doledavni nadzornik. Nikoli se nisem počutil nevarno. Nikoli in jaz trdim, da jedrska elektrarna Krško, po mojem vedenju in po mojem prepričanju, je varna in varno obratuje, kar ne nazadnje potrebno vsi testi. Kar se tiče neposredne proizvodne, nuklearne in zaposlenih nikoli dobenega dvoma. Gen energija pa ni nuklearna, gen energija pa podjetje, ki ima v dejavnosti zapisano, da gre za upravljanje holdingov. No, če mi je dovoljeno, pa samo par razlogov, zakaj se je nadzorni svet odločil, da je zamenjal gospoda Mušaka. Ko smo prevzeli,